Udobno namaščeni v naši sedežni, z besedami klepetamo naprej z Donačko, čeprav je Donačka zelo zgovorna tudi na našem odru. Zagotovo ste slišali kakšno zanimivo skladbo, ki so jo poklonili že in jo še bodo. Mi zdaj v nadaljevanju povemo še pa zdaj kaj zanimivega za Donačko v trenutni situaciji, torej kaj se dogaja, kaj je aktualno, česa se letos veselite, vemo, da ste pridni, delovni, produktivni z novimi skladbami. Še kaj je tisto, kar bi želeli omeniti? Letos se najbolj veselimo poletja. Tudi mi. Komaj čakamo, da pride poletje in da bo kakšen poletni hit. Pripravljamo eno čist, eno osveženo skladbo, skladbo prirejeno, po že znani melodiji in besedilo. To je skladbica Lahko izdam, Barbara. Lahko izdamo. Aha, na. Smo ga tudi že danes slišali, ali še ga bomo? Tako, ja. Bomo videli. Bomo videli Pravi kavboj. Aha. Ja, to je priredba. Natalija Verboten v originalu izvaja. Mi smo si pa dovolili prositi dovoljenje, da dobimo, da lahko posnamemo. Na svoj način. Bomo verjetno video spot posneli. Tako da nas čaka kar pestro. Prej pestro poletje, glede igranj in snemanja video spotov, snemanja novih skladb. Ne bo nam dolg cajt. Ne bo vam dolg čas, ne. Čeprav ti violina pa ta klobuk pristaja, ne, imaš malo izkušenj tudi s tem, ne. V preteklosti smo te videli sodelovati z priznano skupino Čuki, ne, kjer si ob gospodu Tozonu zapela in zaigrala. Ta izkušnja, fantje so te posodili, ne. Kako ste se to zdaj vi pogodili, da so se strinjali s tem? Ja, bom rekla, to je bilo fajn sodelovanje, neko, ne vem, nekaj drugačnega, malo v country stilu, pa tudi ples malo drugačen, malo drugačna muzika. Meni se to zelo dopadlo in ravno v tem, ne vem, ki smo v tem sodelovali, pa pride na misel, zakaj ne bi mi kaj podobnega naredili, čeprav majčken drugačnega. In jaz mislim, da je čas, da tudi Donačka malo pokaže, ne vem, malo več violine, naprimer, malo več plesa, malo več countryja, naprimer. Tudi oblekli se boste, Marko, ne? Ste že začeli risati kreacije? Tudi, ja. Ja. Barbara že pridno zbira ideje. Aha. Si že kaj izvedel? Isto imenske punce, ne? Ja, res je. Ne bomo še izdali čisto, kdo to nam kreira, ker še je v nastanku. Bo pa zelo kantri. Bo pa lušno, no. Bo pa lušno, ne. Torej, ti imaš to čez. Fantje, nimajo besede tukaj. Kaj pa nasploh, tako, pogajanje med vami, ne, zadnjo besedo ima kdo? Matjaž. Čeprav si pač damo neko... Vidimo, da ima zadnjo. Matjaž pa potrdi. Matjaž. Si damo kakaj ideje, ne, Matjaž? Pa pa ti pač rečeš, je v redu ali ni v redu. Ja, in zdaj je vtihnil, to se po moje dela. Čakam na zadnjo besedo, ne? Ja, ja, seveda. Ja, bomo ti pa zdaj dovolili, ne, da boš imel glavno besedo pri našem naslednjem presenečenju. Tudi za vas smo pripravili skrito sliko. Torej, na našem ekranu boste ogledali skrito sliko, ki smo jo skrili. Vaša naloga pa bo, da boste seveda ugotovili, kdo se skriva na tej sliki. Tako da predlagam, da se ozremo v naš prelep ekran in si seveda ogledamo, kdo se skriva. Tako naprej je potisnila glavo Barbara. Nosiš očala drugače? Pa res jih, veš? Pa res. Da, ko vozim. A ko vozim. Ja, imam čist meč, ker imam dioptrije in se mogla nagiti. No, zdaj odgovor številka ena bi bil kaj. A imamo kakšno pomoč? Ne vem, ne. Pomoči za prvi odgovor ne. Če ne bo šlo, bom pomagala pod tem. Lahko se posvetujemo? Lahko se. Izvolite. Ok, to je en otrok, ne? Nek je troček malo, ja. Pa to je en od nas, Zihar. Jaz, tudi se veseljali. Zihar je od Donačke en. Kdo bi pa lahko bil to? Nekaj modre, pa mi ne gre. Se Barbara, ona ful fantek podoba. Jaz sem imela rdeče oblekice, se spomnim. Si bila kot fantek včasih. Dajmo pogledati sliko številka dve, prosim, da vidimo, če bo že kaj bolj jasno. Ampak, samo to je Barbie. Nekaj preoblekli se jo. To je Barbie. Jezus. Fantek v oblekci. Pokažimo sliko številka tri, prosim. O, no. In kaj smo... Je pa joj, no. Mi smo si dovolili malce poigrati in smo Barbari pobarvali rdeči polovrček. Ne vem, zakaj si se tu tako držala. Mamica mi je rekla, da sem bila prav na fotografiranju z mami in ba jaz njez tu že izgubljala živce in kome so še me ujeli, da so še me vsej takole dobili, ka pol naslednja faza sem že jokala. Si že jokala, ne? Tako da je še kar v redu.
Mala Barbi. Mala Barbi. Mala Barbi, ne. Imamo možnost si zdaj ogledati, kako je izgledala. Drugače pa je tole povezano prav z vašimi slikicami, ki se nahajajo na posnetku vaše skladbe, ki govori o mamah in smo nekako povezali, da verjetno ne bo težko ugotoviti. In seveda tam ste vsi nekako, ne. Zdaj Barbaro sem spoznala, ne. Pri komu drugem se mi je pa malo zataknalo, ne. Verjamem. Ja, torej smo vas verjetno malo potegnili s tole barvo. Dobro, dobro. No, odlično. Mi seveda radi prisluhnemo skladbam, predvsem pa v tej skladbi pravzaprav govorite tudi o tem, kako ste hvaležni svojim mamam. In ob nedeljah se diši tudi kakšna župca na račun dolgih neprespanih noči. Ja, to pa vedno. Torej tudi res, ne, Marko, vedno čaka res tam grombir, goveja župica, pa še kaka pečenka, to solata. To je za neprespano. To je nedelja. Ne, pa tjaž se pri vas tudi pa pri isto. Tebi, ne? Res? Ren še dodam. Tako, dobro. Prav, mi se zdaj selimo k pomembnim stvarem in zagotovo vas bodo zanimali tudi naši tekmovani ansambli, ki se nocoj potegujejo torej za vaše glasove, kajti prav danes bomo izvedeli, kdo bo drugi finalist naše junijske oddaje in držimo pesti, da boste izbrali pravega. Sanjaš v noči, prvi nasmeh, a čas kar beži. Moja je in moja bo, viseno je za to, kar porečete na to, nekaj vim, to je to. Moja je in moja bo, moja je in moja bo, viseno je za to, kar porečete na to, nekaj vim, to je to. Moja je in moja bo. Priletili smo z letalom pod nebo, saj stavil sem, da skočim s padalom na zemljo. Moj ti presnita reč, ko reče šla je preč, če preživim, ne stavim nikdar več. Nad oblaki bilo pa je res lepo, se okoli nas modra le nebo. Pa pilot dal je znak, zdaj skoči do vzlak, daj pokaži, da si junak. Izmed vseh, ki boste glasovali ta teden, bomo izžrebali nekoga, ki bo prejel digitalni fotoaparat. Danes bomo izmed vseh, ki ste glasovali v mesecu aprilu, izžrebali nekoga, ki bo prejel LCD televizor. Še zadnjič smo si ogledali tekmovalne ansamble meseca aprila. Pokličite na 090-6767 in pritisnite številko 1, če glasujete za ansambl Robert. Številko 2, če glasujete za ansambl Tomaža Rota. Številko 3, če boste glas oddali za ansambl Obensan. In številko 4 za ansambl Glas. Še vedno pa se lahko prijavite mladi ansambli, ki menite, da ste pravi kandidati za našo akcijo. Vse podrobnosti najdete na naši spletni strani www.net-tv.si. Naj pa povem, da bomo ob koncu mesečnim zmagovalcem dodali še dva ansambla, ki jih bo za finalno oddajo izbrala strokovna komisija. S tem bo boj za zmago naše akcije še bolj zanimiv. Pridi, zapliši in reci, daj poljub mi v rož, tvoj ta pravi je za me, pridi zapleši v noč. Se že veselim, da nocoj oddrvim, s teboj grem na ples, morda gre za res. Na trnik sem že, pridi, pridi po me, me pete pošteno že srbe. Zato pa pridi zapleši in reci, vrtel te bom so noč.
mi šepni, moja boš nekoč. Želim si pridi, zapleši in reci, daj poljub mi vroč. Hodi mi ritem, ta pravi je za me, pridi, zapleši v noč. Morda gre za res, si priša pometa nočna in je zaplešiva kot nikoli že. Zato pa pridi, zapleši in reci, vrtel te bom vso noč. Ne spusti me, stisni in šipni, moja boš nekoč. Želim si pridi, zapleši in reci, daj poljub mi vroč. Tvoj divi ritem, ta pravi je za me, pridi zapleši v noč. Želim si pridi, zapleši in reci, daj poljub mi vroč. Tvoj divi ritem, ta pravi je za me, zapleši v noč. To divi ritem, ta pravi je za me, pridi, zapleši v noč. Kakšno nabrušeno nam za nocoj pripravlja tudi Lojzek. Sicer pa boste skupaj z nami odšli še na en obisk in slišali še nekaj odličnih skladb ansambla Donačka. Ej, dragi moji, zdaj, ko sem se odžejal, zdaj se čist drugače počutim. In moram reči, da me je, tak me je razjezilo, kako je pravi ta dečka, ne? Iz NTV-a. I ona sta dobila to napoved za dohodnino, kad smo malo prej pomenili se malo, kak je. Ja sam strašno bil razočaran. A vidi, pol pogledam dohodnino od kamermana toga, ka prije z NTV vidim, da sam ja notri v Olašavi. Imao je djecu pa Lojzek napisano i mene je dao olešavo. Sam ja zdaj pritožbu napisal, sam dao kravo, sam dao olešavo, maček mi je debeli, sam ga dao olešavo, iše pesa sam dao olešavo. Sve sam dao, upam da mi bojo priznali, kak te ne vem kak su te totemo kamermani to priznali da je mene dao olešavo. A pak vete kak je to ta država, ja nemam nič tu, ja mislim da bom na konci samo to grudje suho nabijao na tam na njivi i to bo moja olešava. Groza je ta država, vam rečem. Naši glasbeni gosti sicer prihajajo iz različnih koncev Slovenije. Njihove poti pa se veliko krat ustavijo na nastopih širom po Sloveniji. Svoj skupni čas pa izkoristijo tudi za vaje, ki so za uspešen ansambel zelo pomembne. Na obisk Donački vas vabi Veseli muzikant. Luka z ekipo se odpravi v Rogatec, kjer ga prijazno sprejmejo člani ansambla Donačka. Tokrat smo za njih pripravili nekoliko drugačen intervju. Luka jim je sestavil iztočnice, s katerimi so člani Donačke opisovali sebe, ostale člane in dogajanje okrog ansambla. Morda za koga težka in nerazumljiva naloga, ki pa so jo člani ansambla Donačka z lahkoto opravili. Potrebno je biti obkrožen s kreativnimi ljudmi. Ja, se strinjam, ja. Morda ti še pa kdaj do kak dodaten navdih. Eni, ne vem, veliko vejo že, ne vem, tisti, ki so izkušeni in jaz od takih ljudi črpam sem pozitivne stvari. Mi veliko pomagajo, ne vem, pri sami obleki, make-upu, kar je tudi ful pomembno za scenski nastop, da se v tej smeri tudi izobražuješ, pa malo vidiš, kaj tudi ljudem, kaj je ljudem vredo, ne vem, tudi marsikoga kaj poprašam. Zdaj govorim zato, ker namreč pripravljamo tudi novi look našega ansambla, novi izgled, nove obleke. Tako da sem lazila malo en mesec tem, pa vem, da je kar naporno. Pa je fajn, da se potrudiš tudi iz te smeri, ne samo glasba, tudi izgledati na odru, se obnašati, ne vem, tudi koga poprašati, kako pa je biti, ne vem, medijska zvezda, no. Ne obupaj.
In jaz to polagam na srce tudi mojim otrokom v šoli, to je vedno znova, ko pripravljamo kak projekt, tudi ko učim, pripravljam zborčke, ko so že otroci res včasih tako utrujeni. Ne vem, mogoče včasih precenim njihove sposobnosti, ampak jih še vedno znova potem spodbujam. Otroci, ne obupati, vam ne bo žal, ne vem, boste veseli, zadovoljni, se boste smejali, tudi vaši starši bodo videli vaš trud, mar kdo drugi in verjamem, da se enkrat to ceni. Sploh, če delaš to srcem, pa res ne obupaš. To lahko tudi z ansamblom povežemo. Ne obupati, ker je zelo naporno, ker je veliko odrekanja, sploh če imaš potem že družine, službe, potem pa vse vikende, vsaj v poletju, igranja, te ni nič doma, dolge razdalje premagovati. Zdaj pa v teh točkah, ko si včasih obupan, pa že misliš, pa kaj meni tega treba, najti potem tisto svetlo točko, pa zakaj še naprej, ne? Potem je dosti lažje, če imaš take ljudi zraven, da te rešijo, ne, teh misli in potem greš nazaj na tisto pot, ne, in mi imamo take ljudi. Ljudem, ki jih ne poznaš, daj priložnost. Mogoče bi jaz tukaj vedel nekaj povedati. Ne. Prej sem že načel temo, ki sem iskal priložnost na odru in sem prijatelja zvedel, da Donačka išče harmonkarja. Jaz pa frajtonar se živ dan nisem špilil do tistega dne. Oziroma nekaj čist malenkostnega. Ne? In bi se ob tej priložnosti mojim sotrpinom z Donačke zahvalil, ker sem dobil veliko priložnost. Mi vsi vemo, da je bila prva sezona z moje strani na frajtonarci porazna. V primerjavi s tistimi harmonikarji, ki že leta in leta igrajo ta inštrument. Tako da se nimam za nekega frajtonarja, ampak to, kar mi igramo, nekako odšpilam, ne? In evo, čisti dokaz, da ta držitev tvoja drži, trditev drži, ne? Enkratno priložnost sem dobil in sem zelo hvaležen. Ne? Ne sem to, da igram pri Donački, da mi je veselje igrati pri tem ansamblu, še nov inštrument sem se naučil. Pusti drugim, da se odločijo zase. Po moje je odvisno od skupnega cilja. Saj jaz tako reagiram. Ne? Zdaj, če naprimer, ne vem, bo Matjaž rekel, danes bomo pa tako, pa tako, pa če mi rata potuhta, da je to dober za band, dober za publiko, dober za organizatorja, kakorkoli že je jasno, da bom popustil. Ne? Torej, dopustim, da se nekdo odloči zase, ali pa ne vem, da njegovo mnenje obdrži ali kakorkoli. Če pa sem še vedno mnenja, da je to za skupno dobro slabše, ali pa da je moja ideja boljša, pa še malo probam. Delaj z drugimi, kot oni delajo s tabo. Tista teorija, ko sem prej govoril, da meni paše in da v njo verjamem, zakon privlačnosti, ne? Daje tisto, kar želiš dobiti. Torej, čim več dobrega, da boš tudi dobro dobil. Jaz vem, da to je nemogoče, da boš zdaj samo na dobro mislil, ker boš potem samo dobro dobil. Zdaj sem pa za prv sobo pa samo dobro mislil, ne? Ne gre, ne? Se treba truditi pa boriti. Ampak, glej, probamo se izogibati konfliktov pa temu, ne? Probamo ne obsojati ljudi, probamo ne siliti ljudi v tisto, kar želiš ti, da bi bil. Tako da to mi je všeč, ne? Daje, kar želiš žeti. Bom razmišljal pa probal biti podobno temu. Ta resen ali manj resen pogovor s člani ansambla Donačka je za nami. V nadaljevanju je na vrsti glasba in ansambel Donačka. Glasbeno zgodbo nadaljujemo v našem studiu, kjer nam v tem večeru družbo delajo člani ansambla Donačka. Ansambel je nas opozoril tudi zaradi simpatične pevke Barbare, ki je med drugim tudi odlična violinistka. Čeprav po poklicu učiteljica svoj čas v celoti namenja ljubezni do glasbe. Čas je torej, da zopet zagodajo naši muzikantje.
želiš, lahko se z mano ti zgodi. Ma nič, se ne boj, saj ne boli. Vsak tvoj dotik nežesko meni prebudi. Brž, pridem se za njim. Hej, dragi, ti si pravi kaboj. Vem, da rad bi plesal z menoj. Saj pogledi tvojih oči, burijo zrast vroče noči. Daj, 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 pokaži, kaj znaš. Daj, ponudi vse, kar imaš. Ni mi mače, vsi izvedo, da si na tvoj moj Romeo. Lahko se z mano ti zgodi. Ma nič, se ne boj, saj ne boli. Vsak tvoj dotik nežesko meni prebudi. Brž, pridem se za njim. Hej, dragi, ti si pravi kaboj. Vem, da rad bi plesal z menoj. Saj pogledi tvojih oči, zrast vroče noči. Daj, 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 pokaži, kaj znaš. Daj, ponudi vse, kar imaš. Ni mi mače, vsi izvedo, da si nocoj moj Romeo. Dragi, ti si pravi kaboj. Vem, da rad bi plesal z menoj. Saj pogledi tvojih oči, burijo zrast vroče noči. Daj, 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 pokaži, kaj znaš. Daj, ponudi vse, kar imaš. Ni mi mače, vsi izvedo, da si nocoj moj Romeo. Ni mi mače, vsi izvedo, da si nocoj moj Romeo. Vedno se veselim tele naše zanimive rubrike, ansambli prinašajo zanimive stvari in tudi donačka so se izkazali. Veliko zanimivega so prinesli, zagotovo bodo imeli kaj velik zapovedati. Kje bi začela? Mogoče pri Barbari, dajmo najprej. Je to nek instrument, ki je nekako te očaral, smo slišali, ne? Ja, res je. To je del seta, bomo rekli, bobnov. Pred letom pa pol so me člani ansambla navdušili, da bi Barbie šla na bobne. Res? Sicer sem mal od začetka bila malo skeptična, pa sem jaz to poskusila in ugotovila, da pa mi gre, ne? Da imam nek ritem v sebi. Ja, glasbeno izobrazbo imaš, ja. Tako. In potem še pač je potrebno majčken to uskladiti, te roke in noge, in zgleda, da zaradi petke? Violine gre. Imam gre. Neko motoriko. Aha, tudi zdaj pa v petkah. V petkah to... Ne vem, ne priporočam, no, ker se lahko kaj zlomi, tako da si ponovare kakšne škorne obujem ali pa kakšne nizke čevlje. Tako da jaz, ne vem, danes sem prinesla tole, ker mi zelo res že nekaj časa to zelo veliko pomeni. Tudi ali, veliko preživim. Ali bom jaz slišim, zdaj bom jaz polepila mikrofon. Zdaj vijavo ta papela pole, kaj boste zapela? Ne tak. Kako vam moš pila? To je to, to je to. Podaja bo predolga. V redu, Barbie, dovolj. In tak to zgleda na naših špilih. Ona ne neha. Ko ona pade noter. Ona ne neha. Je to to. Odlična, odlična. Prinesla sem gli ta del, neko ne more ravno nekaj pokazati, drugače imaš činele, imaš še svašta. Je stvar obogatena. Krasno, Barbara, odlična predstavitev prvega najljubšega predmeta, konkretno povezanega s tabo. Ti si pa tako, že tako v glasbi nakazal, ne? Men se rola. Ja, meni se res zrola, ko Barbara vadi bobne. Res. Zato sem si kupil rolerje, da se odrolam stran. In poskrbim za svoje telo in ja prosti vidi, čas, da, da skrbiš za ki svoje imamo telo. Danes zelo malo, zaradi tega, ker Barbara ful intenzivno vadi na bobne. In te ni dosti doma. To so moji rolerji. Čeprav se mi trenutno malo mali že.
Ker zdaj skrivnosti gavi so v resnici ti ne roleni. Ne, nič ne bom izdal. No, v redu, pa se so pa beli, ne zavemo. Potem jih pa oboj, da vidimo, pa da bi mogoče poskusil se malo peljati po našem studiju, da vidimo, kak se ti rolaš kar naprej, ne? Imam v avto ene vložke, lahko grem po njih, kam potem? Ne, tuk časa pa nimamo, veš. Ja, škoda. Bi spravil tu noter svojo nogo? Imam svojo v avto. A, imaš svojo v avto, sicer pa je tole številka 38, pa je, ne? To je 38 in za 10 številk premala za mene. Jaz sem 48. No, ampak vprašanje, res, koliko je številka tvoje noge? 48. 48. Tako. Za šalo ali za res? Za šalo. No, za res pa? Za res imam 48. Res je to? Vse se vidi, ne? Ampak nisem zato nič tak... Aha. Izločen iz družbe. Drugačen. Ne, zanima me, kako potem kupiš, ne vem, čevlje ali pa pripomočke. To je pa poseben proces. Grem v trgovino, aha, pogledam, kjer model mi je všeč. In ti ga potem vprašam, naročijo. Če imate 48 številko. Aha. In dobiš odgovor ne. In dobim večkrat že zdaj da, ker vem, kje iščem. A no, to pa odlično. Ja. Torej, druga najljubša stvar povezana z športanjem, donačka rada v prostem času skrbi za svoje telo, da je potem dovolj kondicije na odru. Še tretja zanimiva stvar, Marko, tebi so pa dali nekaj čisto posebnega v roke, ne? Kaj je to? Ja, to so pa ene take prelepe tangice, ansambla donačka, ki se lahko vidi tule na moje nogi. Trenutno. Ja, malce jih privzdigni. Tako, da vidimo. Manem z lepo poslikavo. Aha. Kaj piše gor? Donačka Love. Donačka Love. Ja. Kdo je dal idejo za takšen reklamni materijal? Ja, to je že kar dolgo letno spremla, ta ideja. Skupni projekt. Mislim, ja, skupni že projekt. Od 2009 že imamo mi te tangice na voljo pri nas, dobiti jih na naših špilih lahko. Ampak to so samo ženski modeli, ne? Kaj pa, če bi si kakšen moški zaželel? Ja, se to pa jaz podarim. So zelo raztegljive. So raztegljive. Če kdo naroči, ni problem. Dobro. Še kakšen zanimiv reklamni material poleg tega, predno zaključimo. Vse jih imaš, ne? Kaj pa? A ja, da bi pokazal? Ne, to pa na to nam zakazali. V redu, odlično. Se material je tako odlično, to si ti zmislil. Ej, pa gremo eno nagradno igro, se lahko. Pa katera punca bo prva napisala na naš Facebook profil, ki imamo, da bi imela tangice, katero bo prva jih dobi. No, co jih dobi? Točno torej bomo spremljali, potem preverili, ne? In zagotovo bo to eno lepo darilo, zdaj za te prihajajoče tople dni. Odlično. Hvala lepa. Hvala, mi smo odlično predstavili naše tri najljubše stvari. Hvala lepa, da ste bili tako izvirni. Še pridemo nazaj in zagotovo takoj po humorju, še enem, ki ga pripravljamo skupaj z našim Lojskom. E, vidite, saj se jaz tak včasih se razjezim, vam odkrito povem, dragi gledavki in gledavci. Jaz se včasih tak razjezim, pa opet neka muha, pa prišla na grudo, saj ti pridi, da te matete tak, te trešnim. Prosne ta muha, samo, dečka, kaj lahko to predstavimo, to snemanje? Ni treba, sam prerešo jaz to snemanje, ka vidva. E, tak je to. I vete, kak sam vam ja povem, ja sam imao tašču. I kad je tašča šla na drugi svet, kad smo ju mi zagrnili, to je bio tak... Ja nisam nikdar tak rad delal, kak sam tedi delal. Ja sam to tak zagrebal, ja sam dečkima sa pogrebnega rekao da lako samo jaz to zagrebam, ne rabite ona. A me vpraša stric, pa kaj vam ni hudo? Ja sam ga pa pital, kaj lako še naročimo beton, da smo zihar, da ne bo vun došla. Zagotovo smo vas že prepričali, da je družba veselega muzikanta prava izbira sobotnega večera. Mi še pridemo nazaj, zato ne zamudite odličnih pesmi v živo in razglasitve zmagovalcev meseca aprila. Glasovanje še vedno poteka, napetost med tekmovalci pa iz trenutka v trenutek bolj narašča. Ljubila te zopet, bom kot...
svetla polja i zori. Misel na tiste dni od meni pade klesi ti, še sanjaš noči, prvi na smeh, a čas kar beži. Moja je i moja bu, mi se eno je za tu, kar porečete na tu, nikaj vin tu je tu. Moja je i moja bu, moja je i moja bu, mi se eno je za tu, kar porečete na tu, nikaj vin tu je tu. Moja je i moja bu. Priletili smo z letalom pod nebo, saj stavil sem, da skočim s padalom na zemljo. Moj ti presnita reč, koraj že šla je preč, že preživim, ne stavim nikdar več. Nad oblaki bilo pa je res lepo, se okoli nas modra le nebo. Pa pilot dal je znak, zdaj skoči do vzlak, daj pokaži, da si junak. Izmed vseh, ki boste glasovali ta teden, bomo izžrebali nekoga, ki bo prejel digitalni fotoaparat. Danes bomo izmed vseh, ki ste glasovali v mesecu aprilu, izžrebali nekoga, ki bo prejel LCD televizor.